Matej ne samo, da obvlada, da je poln znanja, ki ga zna odlično podajati, je tudi zabaven, kar se mi zdi pika na i, je pa fan Jana Plestenjaka. Matej kot predavatelj, mislim, da je isto jako dober. Dosta je pričao o tim praktičnim stvarima, ali na jedan zanimljiv način. Dakle, koji bi ti neku šalu ubacio, poticao interakciju, komunicirao sa ljudima, spominjao ljude iz publike. I mi se stvarno postigao jednu dobru razinu komunikacije sa ostalima, da su ga svi slušali i da je definitivno bilo poučno za, za posjetitelje. Mateja poznam, mislim, da dobre 3 mesece. Poznam ga od prej, tako po imenu in po glasu in to, ampak tako osebno ga pa prej nisem poznala in je... Najbolj zanimivo je takrat, ko začne naštevati dejstva o Facebooku, teh mu nikoli ne zmanjka. Drugače pa, če boste kje ujeli njegova predavanja, ne vem, naslednje mislim, da je v Ljubljani, dajte si to pogledati, ker je to nekaj, kar ne smete zamuditi. Matej se vidi, da je profesionalec, da mu jezik dobro teče, njegova trema prav gotovo je ni, ne, čeprav on vedno govori, da jo ima. Zelo lepe slajde ima, to še ga moram vprašati, kako to naredi, par tistih fint, v glavnem, krasen je enkraten. Matej je super, vidi se, da je mogoče še na začetku predavateljske poti, ampak je zelo zanimiv, zna zadevo popestriti in tudi te čiste IT tehnologije predstaviti zelo na domač način tudi vsem, ki niso tako doma v IT. No, mislim, da je Matej tudi zelo prijeten človek, tudi zelo dosti nam je povedal, zelo dosti smo se novega naučili, oziroma vsaj jaz, je tudi kar zelo kreativ, ne? Pa tudi ideje, ki jih ima, ne vem, se mi zdijo, da rabi nekaj izkušenj, pa nekaj let dela, da priješ v bistvu do tega, ne? Da tudi znaš tako prezentirati pa prenesti stvari na konu.